smo nas videli. Ne? Ja. In še nekaj, se mi zdi, da je temeljna razlika na področju slovenščine kot tujega jezika, učnih načrtov skoraj nimamo. Nismo od njih odvisni. Ne? In to nam daje določeno mero svobode. Imamo programe, recimo slovenščina za tujce, ima že sicer sivo brado, imamo priročni sporazumevalni prak in večino večjih učbenikov in ostalo na podlagi teh, ampak to je nek tak malo širši, svobodnejši okvir, ki dopušča precej, se pravi, praktikom in kasneje avtorjem, precej svobode. In nekako, če bi pogledali, če bi poskušali to povzeti, bi se reklo, da imamo nek pristop od spodaj in navzgor. Jaz vidim situacijo na drugi strani nekoliko obratno, da imamo učni načrt, ki mu poskušamo služiti. Ne? In da so učbeniki nastali na podlagi učnih načrtov, ne vedno ravno spraševanjem po potrebah tistih, ki so jih učbeniki namenili.